Hacker on radarskih motočarih, motočarih s prilagojenim regulatorjem hitrosti. MG90C je zelo poceni sedem motoček s kovinskimi zobniki. Tale napravica se imenuje servo tester, ki sicer ni nujna za predelavo, ampak nam precej olajša delo, saj ne rabimo uporabljati drage RC opreme. Za spremenjenje obročka vidimo, da se spremenjajo številke, ki predstavljajo pozicijo samo točko in se giba med 800 do 2200 milisekund. Več o tem kakem drugem posnetku. Najprej motoček razstavimo. Spodaj se nahajajo štirje mini vijakci, ki jih odvijemo. Spodni del ni nujno standard, ampak imamo standard v rokah, si pogledamo kaj od spodaj. Od spodaj imamo pogonski motorček ter krmilno elektroniko. Zgornji del, ko odpremo, vidimo celotno sestavo reduktorja. To je mehanizem, ki spreminja hitre obrate motorčka, ki ga vidimo pri majhnem zobniku na desni, na počasne obrate zadnjega zobnika. Prednost reduktorja je tudi v tem, da poveča moč izhoda na pravom točku. A za našo predelavo zdaj moram najprej ugotoviti, kaj nam ovira, da bi se zobniki vrteli v eno smer ali drugo neprekinjeno. Ko dobro pazujemo, vidimo, da se dva mehanizma vrtita sočasno z isto hitrostjo. In sicer zgore, ko imamo neko plastiko in spodaj potenciometer. Tista plastika je namenjena temu, da onemogoči vrtenje zobnika okrog na krog, zato moramo zdaj vse zobnike razstaviti. Vzamemo izvijač, malo obrnemo, zgornje zobnike malinko bolj natesno. Zapomnimo vrstni red. Pri gornjem zobniku vidimo, da ima ta plastični košček na vrhu in luknja na sredini ni popolnoma okrogla. Ne popolnoma okrogla luknja je namenjena temu, da trdno poveže zobnik s potenciometrom od spodaj. Namreč potenciometer od spodaj predstavlja povratno informacijo, ima povratno zanko za elektroniko od spodaj. Tako vemo toček, kje se trenutno zobnik nahaja. In to lahko preverimo z našim servotesterjem. Spravi, ko nastavimo neko številko, premikamo zobnik. Ko se premakne zobnik na določeno pozicijo, se pa krati njim pa potenciometer, se mu toček ostavi. Za našo predelavo bomo mogli naprej delati vse skupaj na 1500 milisekund, kar pomeni točno sredino. Ampak prej gremo tisto delati, gremo zobnik odstraniti. Luknja na sredini ni bila okrogla, hočemo, da ni več povezana sklop, zato gremo pa dobesedno ga polomimo. Namreč na sredini je tista plastika mehkejša, kot je bakrena palčka. Zato, če previdno in nežno zavrtimo, čez meje, luknjo povrtamo praktično. Lahko seveda uporabimo sveder, a če tega ni, lahko tudi na ta način rešimo. Sedaj še odrežemo ta mehansko blokado. Tale prepreči, da takrat, ko zobnik se vrti, zunaj deluje kakšna sila, ne polome potenciometra, ki se nahaja spodaj. Sedaj priklopimo mehanizem na servotester ali komando, nastavimo
pozicijo na sredino. Zavrtimo potencimeter tako, da se mu toček popolnoma ustavi. In na tej poziciji moramo potencimeter zalepiti, da se več ne bo mogel premikati. Jaz sem zato uporabil prahec za sekundno lepilo. Jaz sem ga pol sprijel s samim sekundnim lepilom. Uporabljam palčko zaradi tega, ker se mi je konica od sekundnega lepila zamašila. Da ne rabim dolgo čakati, uporabljam aktivator za sekundno lepilo. V tem primeru se bi sekundno lepilo ne posušilo v pari sekundah, ampak res v samem trenutku. Ker je velika verjetnost, da kaj pade na kako palčko, na snago počistimo z nožkom in mehanizem sestavimo nazaj. Preverimo delovanje. Dodamo par kapljic olja. Tale stvar, ki imam v roki, se reče kapalka. Jo dobimo v vsake trgovini z medicinsko opremo. Olje, ki sem uporabil, pa je živilsko olje. Še privijemo nazaj 4 vijake. Pri pokrovčku spodaj vidimo, da je ena zareza, ki je namenjena za smer, ki je kabelček. In še preverimo 7T7. Če se zgodi tako kot pri meni, da se rahlo zatika, lahko poskusimo, da pustimo en čas malo vrteti. In naša predelava je sedaj končana. Na starih modelih 7.0 je predelava zelo podobna, le poiskati moramo posamezne komponente, ki smo jih tudi pri tej 7.0 predelovali.